times. This life can get rough. You get knocked down, but you gotta get up. Keep going. Time in their history. Now you can last longer. All these wounds only making you stronger. Don't give up now, yeah, you gotta climb. But we give it to all until the end, until the end of time. Tako, dame in gospodje, zdaj pa nas čaka eden od vrhuncev večera, draft oziroma nabor igralcev in trenerjev ekip, ki se bosta jutri pomerili na tekmi tule v Stožicah. Delno sta kapetana Goran Dragić in Luka Dončić ekipi izbrala že včeraj, uživo pa bomo danes spremljali porazdelitev igralcev začetnih peterk. Ekipi bosta seveda nosili zanimivi imeni. Imamo Tim Gogi in Tim Luka. Kako pa je potekal uvodni izbor obeh kapetanov, si poglejmo v naslednjem videu. Živo. Živo, živo. Evo. Let's rock and roll. Ja, lepo zdrav iz včerajšnjega dne iz košarkarskega studija, kjer smo izvedli predizbor za jutrišnjo gala tekmo v okviru seveda velikega dogodka I Feel Slovenia, The Night of the Dragon. Danes bomo izbirali trenerje in pa rezervne igralce, ki bodo torej začeli tekmo na klopi, ampak bodo seveda prispevali velik delež k tej spektakularni tekmi. In da stvari malce obrnemo na glavo, bomo začeli s trenerji. In za vse skupaj bosta seveda poskrbela kapetana obeh ekip, zato pozdravljam Gorana Dragića, kapetana bele ekipe, in Luko Dončića, kapetana črne ekipe. Dobrodošla, sta pripravljena, tako začnemo. Sva, ja. Odlično. Gogi, po kakšnih kriterijih boš zbiral svojo ekipo? Ja, zelo veliko imam prijateljev, tako da malo prijateljsko, pa tudi... Jo, da se ne boš komu zameril. Ja, pa tudi moram gledati na kakovost igralcev, tako da... Se pravi, boste šli na zmago? Na zmago, gremo na zmago, pa bomo videli. Zdaj, Luka, košarka si svet se sprašuje, glede na naporno sezono, ki si jo imel, si sploh dovolj spočit za jutrišnjo tekmo? Sem, zdaj sem bil na morju, malo plaža, malo plavu, tako da sem spočit, pa pripravljen. Barva je. Barva je, pa si seveda v črni ekipi, ne, spravi, ja. Mora biti. Lahko začnemo zdaj, kar še potrebujemo, je seveda kovanec. Kdo bo začel? Zdaj, ne vem, dolar, evro? Pa ti začni, Gogi. Res kovanca? Pa ne, jaz nikoli v življenju nisem vrgal kovanca. Bi rad. Kaj pa če začnemo kamen, škarje, papir? Ja, to je v NBA zelo, zelo popularno in to bi bil sploh prvi draft v zgodovini. Ja, pa jaz bom del papir, no. Ajde. Ajde. No, začnemo. No, pejmo. Ajde. 3, 2, 1, šut! Pa rekel sem ti, da bom dal papir. Pa se sem ti rekel, da začneš, pa se ti pa dal, veš. Evo, papir ovije kamen, se pravi, začnemo. Gremo, najprej zbor 13 trenerjev, Gogi začenja. Dobar, jaz bom začel z mojim prvim trenerjem v moji karjeri, to je Spasoj Todorović. Jaz bom pa začel s trenerjem, ko smo osvojili zlato, Igor Kokoškov. Kevin McHale. Rado Trifunović. Elvin Gentry. Aleksandar Đorđević. Aleksandar Đikić. Memi Bečirović. Dalibor Damjanović. Aleš Pipan. Jure Zdovc. Zoran Martić. In kot zadnji, Chris Quinn. Ti imaš 7 trenerov, imaš prednost. Trenerjo. Ti boš itak trener tudi. Ja, jaz sem trener. Ja. Zdaj pa nadaljujemo z igralci in sicer s tistimi, ki zaradi razno raznih razlogov ne bodo mogli igrati, bodo pa seveda svojo zvezdniško auro pripomogli k spektaklu. 7 igralcev, tokrat prvi izbira Luka. Moj prvi pik izmed igralcev, ko ne igrajo,
moj dober prijatelj Dirk Nowitzki. MVP, že je bil. Se bo malo igral. Bo, a? Što bo pa bo šutil. Ok. Ok, jaz bom pa vzel prvi pik med igravci, ki ne igrajo, bom pa vzel Chris Boša. Dejan Bodiroga. Predrag Danilović. Josh Richardson. Jaz bom pa tlele bom šel z mojim bivšim soigravcem, ki so osvojila kolajno U20 zlato v Brnu z Erazmom Lorbkom. In kot zadnji preostane v moji ekipi Miroslav Berić. In še tisti igralci, ki bodo začeli tekmo na klopi, se pravi, ki ne bodo igrali v prvi peterki. Spet začenja Gogi. Ok, tukaj moram iti bolj v tej smeri, da bom imel dober odnos z bratom, tako da njega moram izbrati kot prvega pika, tako da Zoran Dragić. Da ne bo jezen. Da ne bo jezen, ja. Jaz pa kot moj prvi pik tukaj bo eden in edini bolj zaradi družbe, ne, Edo Murić. Moj botar, mojim otrokom, tako da moram iti z Rašo Desterovićem. Boban Marjanović. Matjaž Smudiš. Še ne sparav menga, ki grize v obrambi. In da bom zbral Jako Blažića. Klemen Pripelić. Matic Rebec. Bom šel za Nebojšo Jeksimovićem. Gašper Vidmar. Sašo Pavlović. Miha Zupan. Rabam pa eno menjavo za mene, tako da bom vzel Aleksandra Čapina. Aleksej Nikolić. Grem za Sani Bečirovićem. Boštjan Nahbar. Primož Brezec. Beno Udriha. Jaz bom pa tle vzel mojega bivšega kapetana v reprezentanci, ki mi je tudi, tudi veliko pomagal, tako da bom šel kar z Jako Lakovićem. Bom vzel Sašo Zagorca. Domen Lorbek. Bom jaz kar vzel Uroša Slokarja, da bom vsaj enega levičarja v ekipi. Okay, kot zadnji na draftu Žiga Dimec gre v mojo ekipo. Skratka, izbor imamo. Gogi, najprej tvoj komentar k tvoji ekipi. Zdaj, jaz sem zadovoljen s svojo ekipo, a zdaj bomo pa videli, kako se bo to obnesel na igrišču. Absolutno. Luka? Jaz tudi. Mislim, da imamo dobro ekipo, veliko dobrih igralcev. Bomo pripravili in še enkrat, res smo vsi veseli, da smo lahko del te tekme. No, zdaj pa je najboljši čas, da se iz včeraj spet vrnemo v nocoj, skratka nazaj na gala večerjo, kjer nas čaka še izbor prvih peterk. In ker gremo k stvari, čakamo torej še obe peterki, na voljo bo 8 igralcev, ker seveda v prvi peterki boste začela tudi kapetana ekip, zato vabim še enkrat na oder. Kapetana belega moštva Gorana Dragića in kapetana črne ekipe Luko Dončića. Tako, zaradi neverjetne velikodušnosti Luke Dončića bo Gogi spet prvi izbiral in sicer pri, kot rečeno, prvi peterki imamo 8 kandidatov in koga bo kot prvi izbral Gogi? Ja, jaz mislim, da tukaj moram iz mojim mentorjem, ki mi je veliko pomagal v moji karieri, tako da dvakratni MVP Lige NBA Steve Nash. Torej, Steve Nash v beli ekipi. Ja, nekako pričakovano. Luka, ko pogledam tale izbor, ki ostaja mi kar srce zaigra, tebi najbrž tudi, koga torej vabimo v ekipo, tim Luka. Mislim, da vsi prvijo pri meni, koga on zbral, tako da bo Nikola Jokić. Kdo ga si ga ne bi želel v ekipi, ja. Ne? Morda, zakaj prav on? Headline Future MVP picks former MVP. Naj Luka pove, zakaj je izbral očitno. No? Ko bo dobra. Zaradi kemije. Mislim, kemija pa žurka bo. Gogi izbira naslednjega soigralca v prvi peterki. Ja, če je Luka zbral Nikola Jokića, tako da pa rabimo Sajs, rabam enega, ki lahko igra v napadu in v brambi, tako da bom šel z mojim bivšim soigralcem pri Chicago Bullsu, Nikola Vučević. Nikola Vučević iz Črne Gore.
Ja, Luka dobiva namige iz občinstva. Luka, povejte, povej, kdo je drugi. Če bom jaz igral na ena, rabim enega šuterja, eno dvojko, tako da drugi pik bo Bogdan Bogdanović. Bogdan Bogdanović, v odlični formi. Ja, tudi prihaja iz Pariza, tako da mislim, da boste kar hudi. Ja. Gogi? Ja, kukar jim zdaj tukaj gor, mene ostane, moram imeti enega igravca, ki lahko Bogdana Bogdanovića pokrije, tako da bom vzel našega soigravca, ki je igral z mano in z Luko za slovensko reprezentanco, tako da bom šel za Vladkom Čančarjem. Odlično. Zadnji Slovenec z naslovom zmagovalca NBA, ne? Ja, Luka, zdaj pa še malo taktike, ne? Ja, moj tretji pik, mislim, da bo mogel igrati na trojki, moj tretji pik bo Luis Scola. A ja? Odlično, nekdanji olimpijski prvak. Mislim, da je navdušen. In? Okej. Inače, rabimo enega šuterja v ekipi, tako da lahko igra več pozicij, tako da bom šel z Vladimir Radmanovićem. Nekdani svetovni prvak z reprezentanco tedanje Jugoslavije in? Meni pa prestane Robin Lopez, tako da bom res imel visoko ekipo v začetni peterki. Se pa imam repca, tako da ne bo tako visoka. Ja, prijatelji s nabora NBA Gorana Dragića, ne, pred davnimi leti. Ja, v redu. Boste še kaj pokomentirala? Ja, jaz mislim s to mojo ekipo, da bomo kar mogli malo hitreje igrati, ker smo nizki, tako da Steve, we're gonna have to play up tempo. Steve push the ball, pitch ahead. And... Luka, pri vas je pa po mojem vse jasno, no? Ja, pri nas bomo bolj low post igrali, tako da smo visoki. Vse jasno. Skratka, najlepša hvala. Čakajo vas seveda še priprave na jutrišnjo tekmo. Zvečer, ne? Tako da noč bo kratka. Najlepša hvala obema torej za izbor. Ekipi, zvezdnički ekipi sta torej jasni.